predstavljajo vzpostavljajo politično motivirano odločitev, ki jih je sprejemal Dars in ki so svojo hrbtno plat pokazali skozi te škandalozne primere ogrožanja varnosti cestnih prometa. Spremembe Darsov, ki jih je ta vlada izpeljala v kakšnem letu dni, slabem letu dni, če se ne motim, so pomenile in za katere je imela določene argumente zaradi držav v tunelih in podobno, če se ne motim, so na presenečenje vseh namesto večje profesionalizacije Darsa, njegove uprave, pomenile dokončno deprofesionalizacijo Darsa. Dars je bil vedno zanimiva točka za politiko. Ni naključje, da je ena stranka, ki je izkoriščala moč majhne stranke v koalicijah, vseh mandatih insistirala na obvladovanje tega resorja, še danes bo obvladovanje. Ampak spremembe, ki so se zgodile v zadnjem krogu teh menjav, so do konca uveljavile strankarsko logiko v tako pomembni instituciji, ki ima na eni strani upravlja, oziroma povzroča, če naj tako rečem, stroške v višini milijarde evrov in tako naprej na koncu. Na drugi strani pa tako pomembne vidike varnosti nas in turistov, tujcev, ki se vozijo po Sloveniji. In če pomislimo, da vodi DDC nekdo, ki je istočasno, če se ne motim, še župan, da je eden od članov uprave Darsa nekdo, ki je istočasno tudi župan, zvori na strankarski listi, kako? Pa še član nadzornega sveta Inter-Europe. Gospod Ribner je župan, je član nadzornega sveta Inter-Europe, je član uprave Darsa. Kaj človek še hoče? Gospod Nemec je bil načelnik upravne enote z tega mesta, z katerega se je težko poslovil, je po nekaj mesecih se zaposlil šele v Darsu, kot predsednik uprave Darsa, je pač, kot bi rekel minister Mate, osebni znanec, ministra, živjal. In medtem, ko strokovnjak za finančne zadeve, gospod Plotnik, član uprave Darsa, je na Darsu zaposlen samodelno. Ohranjuje svoje univerzitetne obveznosti in je, mislim, da 70% od Darsa samo zaposlen. Tako da to kaže na to, da se je pravzaprav Dars potrdilo v celoti neki politični logiki in posledice tega političnega voluntarizma, te samovolje, so to. In odgovornost za to nosi najvišji predstavnik, politični predstavnik te vlade, predsednik vlade. Temu ne more se izogniti. Te krivde, objektivne, pa tudi subjektivne, da ne morajo razbremeniti odstopi ne ministra, ne uprave Darsa. Včeraj je očitno zaslišal, da zvoni tudi njemu in je sprožil to, kar se je zgodilo danes. Ampak ta manjeva ne more ostati neko neopažen, ker gre za manjeva. In tisto, o čemer govorimo, stranki zarejo že dve časa, o tem, da se mora politika samo omejiti, in da mora stroki pripoznati mesto, ki gre, in da spremembe statuta, kjer piše, da člani vodstva strank ne smejo biti v nadzornih svetih podjetij, ne vidimo pa tukaj, da bi morali biti tudi za župane to napisati, pa še za ne vem koga, skratka, da gre za nekaj absurdna sprenevedanja. Ne gre za to, kje ne smejo biti ljudje, ki so. Gre za to, kakšne morajo biti njihove kvalifikacije. Da bodo, ko bo minister, pristojni minister rekel, jaz hočem odrezati trak od volitve ta in ta dan, zato, ker je to za volitve pomembno, bodo rekli ne, ker ne moramo zagotoviti varnosti, ni uporabnega dovoljenja, če boste ustrajali, bomo dali pod stol. Strokovnjak bo to naredil, ker pod kredibilnosti njegove stroke odvisna njegova nadaljna življenjska poklicna karijera. No, strokovna vest ne dopušča politik, bo pač razumel, da je politični cilj nad vsem drugim. In s tem, s to dilemo, bo imel upravka na teh politikah. Ali naj se to nadaljuje, ali naj se to spremeni v tej državi. Sicer bo padlo še pri druzga, ne samo v me, in bodo vrši.
Mogoče bi še pomislili, če da res ne bom predolgal s tem. Te povedati, da je minister se večkrat zgovarjal na to, da je rok za odprtje, to je 30.6.2008, kot za dvoje predhodnika. Prvotni rok je bil za odprtje tunela Šentvid, predolje Šentvid je bil 30.9.2008. Žal po volitvah. In je bil politično spremenjen. In vendar, seveda, prednji nastopil minister, politično spremenjen, prednji nastopil minister, ampak minister bi lahko, če bi ugotovil, da se zadeve preveč na knap, če smem tako reči, ta datum lahko brez težav spremenil in ga prilagodil tako, da bi dela seveda bila končana in zaključena tako, kot je treba. Jaz bi rekel še to, no, veliko sem se o teh stvarih pogovarjal in ena stvar je posebej pomembna, na katero bi rad upozoril. Nekaj je tudi izkušen. Vi ne morate zdaj reči, tako kot je rekel zdaj že verjetno bivši član uprave gospod Rigler, da če ometa ne bo, ker ta omet protipožarni ščiti zunanje objekte, je tunel, galerija enako varna tudi za prevoz potnikov, ki bi bila podprt. Pa kje smo? Kje živimo? Poslušajte, pa to nismo doma. Da vi namečite na fasado omet, potem ta omet odpade in reče nič, ga pa ne bomo dali. Če pa dol padu, ga pa ne bomo dali. Tako ne gre. Projekt za izvedbo zahteva nanos protipožarne zaščite, plošč ali karkoli. In projekt izvedenih del mora vsebovati izvedeno delo protipožarne zaščite. Primerjava med projektom za izvedbo izvedenih del da osnovo za pridobitev tehničnega oziroma obratovalnega dovoljenja. Vi se ne morate tako igrati. In to je javni objekt. In že sam ta misel me je pravzaprav zrazilo, me je, ko sem videl, da kaj pa dobro, pa če beton ne bo dober, ga bomo pa stran pobrali, vse je tudi tako dobro. Tako ne gre pri gradnji javnih objektov. In bi posebej upozoril, da je to sploh sporno. Še samo na stvar, to bi zdaj rekel, po prvem odpiranju in zasilni sanaciji je takrat izvajalec, to mu moramo priznati, to se tudi povedal, tako naskrivajo oziroma zelo skrito, so zahtevali ponovno pregled celega protipožarnega ometa v celi galeriji. Bil je strani upravljavca, torej STT, zavrnjen. Torej Darsa, naročnika Darsa je bil zavrnjen. Po težkem pregovarjanju je minister vendarle dovolil pregled, vendarle je dal na razpravo le toliko časa, da so pregledali eno cev, drugi niso pregledali. Naknadno je izvajalec, pravi, se te še enkrat zaprosil, naj jim sporočijo katerikoli datum, da bo lahko opravil pregled še preostalega dela. Doprej so mu to sporočilo, se je to zgodilo, kar se je zgodilo. In te eno bedne dileme o odgovornosti, ki gre po tej komandni verigi na vzdor. In ta odgovornost bo pač se prevedla 12. 21. septembra.